Primož, pred tabo je dejansko v odvijanju že drugi dogodek, tebi v čast, tvoja druga knjiga. Povej nam, kako se počutiš. Jaz bi rekel, samo ena je, ja. Ampak ja, počutim se super, bom rekel, jaz sem si zelo hitro začel zastavljati cilje, ampak ta cilj sem si zapisal, ko sem bil 18 let star. Zdaj sem pa 44. Tako da ja, za tega sem res rabo veliko. In zdaj je počutje veliko boljše. Odlično. In Primož, kaj bi rekel, kaj te je spodbudilo k temu, da si napisal to knjigo in hkrati zakaj je bila prva verzija v angleščini, pa zdaj slovenski prevod? Zakaj sem jo napisal, so 3 stvari. Ena je ta, da sem si res želel. Kot sem omenil, sem si cilje začel postavljati, ko sem bil zelo mlad. Najprej, da bi zrastel, ker ta avtobus, ko je prišel iz Petrovč, nas je pustil pri Frvegu. Kdo ve, kje je Frveg? Da vidim, koliko vas je iz naših koncev. Ajde. Okay. To je avtobusna postaja v Veliki Pirešici in je bil 1 kilometer do doma. In jaz sem imel kratke noge in potem so me vsi prehiteli, so že bili doma na kosilo, jaz sem še kar hodil. To se mi sam izgovor, neko naš Matej. Počas, zaluto sem. Tako da ja, res sem si želel tega in te knjige in ko sem bil 18 let star, sem si ta cilj zapisal. Odločil sem se, da bom napisal knjigo, ne vem zakaj, ne vem kdaj, ampak napisal bom knjigo. In to piše v mojem nekem dnevniku iz leta 98. Prej sem že omenil, ne? Druga stvar so sigurno otroci. Ves čas nas gledajo. Jaz imam 2 sina in ne glede na to, kaj delamo, nas gledajo, nas poslušajo. In se mi zdi, da sem želel zelo hitro, oziroma želim, da razumete, da za svoje sanje se treba boriti. Julijan trenira tenis, tako da tudi tam je pomembno, pač, da za svoje sanje se treba boriti. In se mi je zdelo, da če pa vidita očeta, ki se za svoje sanje bori, pa je nekaj naredil do konca, ne, da bo to ena dobra spodbuda tudi za ona dva. No. Tretja stvar je pa ravnovesje. Ne. V službi imamo zelo strukturirano. Ko priješ v ponedeljek, veš, kaj moraš delati, za cel let naprej si mi recimo delamo plane potovanj, plane dogodkov in tako naprej. In ta ravnovesje, koliko si produktiven popoldne, ko priješ domov, pa se na kavču ležiš ali pa da še nekaj za sebe narediš, ne, sem jaz rabo. In to me je v času, bom rekel, ja, COVID je bil tisti moment, ko smo se dejansko lahko malo usedli in takrat sem začel. Ampak to ravnovesje sem rabo, ker v službi mi je zmerom zelo dobro šlo, pri mojih ciljih, mojih sanjih, mojih, bom rekel, projektih, pa kar neko odlašanje. To pomeni, Primož v službi, pa Primož doma sta bila 2 različna človeka. Se kar malo dajo na stran, ja. Svoje cilje. Okay. Kaj pa bi rekel, Primož, da je bila tista osebna izkušnja, ki te je najbolj zaznamovala, da si napisal to knjigo? Obe 2 zgodbi sta v knjigi. Eno je odlašanje, drugo je pa vztrajanje. Tako sem omenil. Poveš o tem? Ja, tako sem omenil, so to 2 stvari, recimo, ko so me vprašal vse učiteljice in vzgojiteljice, a lahko imam švingelce. Ker sem se ful potrudil, pa sem si lepo napisal. Ja, v knjigi je del te zgodbe. Ena se imenuje Zamujanje roka, druga Pospeševanje do sanj. Prva govori o razlikah med tem, kako smo strukturirani v službi in kaj se lahko iz tega naučimo. Druga pa, kako ne moramo vsega narediti sami, ker imamo večinoma preveč na svojih krožnikih. Sploh pol, ko smo enkrat
starši. Ja. Prej sem pozabil ti odgovoriti za angleščino. Še čakam. Ne boš se zmotil. Angleščina, ne? To je bil edini predmet, ki sem imel po mojem skozi 5. Ne? Drugače sem se kar bolj matro. Angleščina, pa nekako smo z angleščino odraščali. Zdaj ne vem, kdo se še spomne videoteke. Zdaj dvignite malo roke. Okay. Bolj malo se je rok pojavil. Ja, Jean-Claude Van Damme, ne? Pa Arnold Schwarzenegger, pa Bruce Willis, dejansko smo mi z angleščino odraščali. Mi smo se angleščino učili, ko sem bil v srednji šoli, so prišli ven tudi piratski CD-ji. In ta angleščina je kar naenkrat postala dostopna na vsakem koraku in tako sem skozi glasbo in skozi filme, bom rekel, razmišljal že kar veliko v angleščini. Služba pa zadnjih 15 let delam večinoma na tujih trgih, tako da vsak dan komuniciramo v angleščini, meni se včasih sanja v angleščini. Vsi dogodki, vsa komunikacija, tudi v podjetju imamo, bom rekel, tujce, tako da sestanki v angleščini in sporočilo želim dati tudi znancem in ljudem, ki jih poznam iz tujine. No, super, odlično. Pa bi lahko rekel, da ti je bilo potem težje narediti prevod v slovenščino? Se težje izražaš v slovenščini kot v angleščini? Za slovenščino me je bolj bilo strah, ker vem, da me veliko ljudi pozna, da to je naš materni jezik, ne? In vsaka napaka je lahko smrt, to dosta. Okay. Ja, pri angleškem sem bil bolj sproščen tudi. Ja, lekturo sem veliko kar sam naredil, pa pol tudi, ko sem dobil še lekturo, sem jo nazaj popravil. Zdaj pa sem še tukaj večkrat prebral, ampak če najdete kaj... Ne bomo z drobnogledom. Ne bomo. Okay. Ja. Primož, že večkrat danes si omenil in tudi v knjigi omenjaš prevzemanje odgovornosti. Zdaj pa mene zanima, kdaj je bil pri tebi tisti glavni moment, da si pa rekel, ok, jaz pa moram tudi prevzeti odgovornost za svoje življenje, za uresničitev svojih sanj? Zdaj razmišljam, da so vse moje zgodbe povezane z mojo velikostjo. Ne? Ko sem bil star, po mojem 14 ali pa 15 let, sem šel domov in sem mami rekel, da bi imel Nike Air, Adidaske za košarko. Adidaske, Nike, ne. Adidaske, Nike. Za košarko. In tako je pisal za košarko. In tako je pisal čez cele Adidaske, je pisal Air. In jaz sem bil 100% na višji skočil, lažji zakucal, pa lažje igral proti nasprotnikom, ki so večji od mene. Ne? In te športni košarkaški copati so stali takrat $32,000. In mama je rekla, kaj? To je bilo verjetno takrat, predvidevam, 1/3 plače vzgojiteljske. Ali več. In je rekla ne, in potem sem si jih res želel. In sem se vsak dan ob 5 zjutraj vstal, da sem bil 6:00 v mlekarni Celeja. In tam sem delal cele počitnice, 1 mesec, imel sem na uro $200. Se še zdaj spomnim, to je 0,8 evra. In sem delal cel mesec in potem sem si kupil tiste Adidaske. In sem bil kot Michael Jordan. Tako da. Bravo. Ja. Kaj razmišljaš, da bi si jih spet kupil?
Zdaj so spet te športni copati so zdaj spet v modi. Ful mi je zanimivo to, da jih zdaj nosijo pač najstniki 11-12, zdaj so pa 130 €. Sem pogledal. Nisi jih pa še kupil. Še. Mi nikoli ne odrastemo, zmerom imamo neka obžalovanja ali pa neka nostalgija je v nas, tako da jaz se bojim, da bo enkrat pristale pri meni. Ja, ne, saj si rekel, veš, vzorci se podedujejo. Ne, če si ti želel, bomo videli, kaj bo. Ja. Okay. Izbral si 4 načela. Ja. Verjetno se večkrat nekdo, ki prime knjigo v roko, vpraša, zakaj ravno ta 4? Vprašaj, poslušaj, razumi, naj ti bo mar. Ja. Kaj je razlog, da ravno ta 4 načela? Prej sem že omenil, da v zadnjih 17 letih potujem po celem svetu. Spoznal sem ogromno ljudi in če bi mogel zdaj v enem stavku povedati, kaj sem se v teh letih naučil, mi je nekako, ko sem razmišljal o knjigi, prišel en stavek ven in to je začni s vprašanjem, poslušaj zelo pozorno, prepričaj se, da razumeš in naj ti bo mar. In ne glede na to, ali je to doma ali v poslu, je dejansko to nek naravn način komunikacije, ki se mi zdi, da je zelo enostaven pa zelo učinkovit. Če gremo najprej vprašaj, je v bistvu začneš postopek zbiranja informacij. Poslušaj, zbiraš informacije. Razumi, preveriš te informacije pri sogovorniku še enkrat z podvprašanji, recimo. Ne? In zdaj, če smo naredili vse te korake, če jih ne uporabimo, oziroma če teh informacij ne uporabiš, če ne razmišljaš tudi o tem, kaj sogovornik želi, so te informacije, po mojem mnenju, skoraj nepotrebne. Tako da naj ti bo mar, kaj s temi stvarmi narediš na koncu, se mi je zdel nek tak lep zaključek za dolgoročne, uspešne odnose. Super. Kaj pa bi rekel, zakaj je ravno to poslušanje, aktivno poslušanje, ki ga večkrat danes slišimo, tako pomembno v medsebojnih odnosih? Tu še imam veliko dela. To. Nadaljevanje knjige mogoče? To sem slišal. Kljub temu, da sem knjigo napisal, se še vedno sam veliko učim iz te knjige. In ta poslušaj je zelo pomemben, sploh pri otrocih, na kak način, ker imamo milijon stvari v glavi, skozi imamo neke triggerje, vse zvoni in ta poslušaj je nekaj, kar je v današnjem glasnem svetu, kjer informacije prihajajo vsako sekundo, najtežji, po mojem mnenju. Zato sem rekel, jaz se še imam tu veliko za naučiti. Ja, super. Torej je lahko knjiga, rečemo, tudi opomnik sam v sebi. Ne? Je, definitivno. Super. Kaj pa bi rekel, da so tvoje ali pa naše najpogostejše napake, ki jih mi delamo, ko ne poslušamo aktivno? Velikokrat smo v svoji glavi, po mojem mnenju, razmišljamo o popolnem odgovoru. Velikokrat smo ujeti sam pri sebi in pripravljamo že odgovor vmes, ko bi mogli poslušati. Tako da to je ena tistih stvari, ki mogoče razmišljamo o tem, da moramo zmagati. Ne? Ampak če je nekdo zmagal, pomeni, da je na koncu nekdo izgubil. In tak je izgubil, kak se počuti. Ne dober, poražen. Ne? In če se to ponavlja in si velikokrat poražen, sigurno s tako osebo ne moreš biti v nekem dolgoročnem odnosu. Ne glede na to, ali je to poslovni partner, ali te otroci ne bojo upoštevali, poslušali, ali je to zakon, kjerkoli, pač nekako to poslušanje. No? Da ni važno, kdo zmaga, kdo izgubi na koncu.
ampak da iščemo neke rešitve, ki so sprejemljive. Hoditi v čevljih drugega, recimo, ne? Da se znaš v momentu predstaviti v drugo osebo, pa razmišljati o tem, zakaj mi pa to govori. Aha, ok, razumem. Okay. Tako. Kaj pa Primož situacija, če nekdo vpraša, posluša, razume, kako lahko pokaže, da mu je mar, če se z osebo ne strinja? Ja, ravno s tem modelom. No. Z vprašanji, z iskrenim poslušanjem poskušamo razumeti, namesto da iščemo protiargumente. Z umirjenim tonom in spoštovanjem, to pomeni, čeprav se ne strinjamo, ne dvigujemo glasu ali uporabljamo poniževalnih besed. Na koncu gre za to, da nam je bolj pomemben človek kot to, kdo ima prav. Tako kot most zdrži, sam če sta oba dva brega povezano, tako tudi odnos zdrži, če ne prekinemo spoštovanja. Ja, vsak od nas je dvosmerna cesta. Kako pa bi bil tvoj komunikacijski model uporaben v poslovnem svetu? Faced. Ja, jaz tudi v podjetju sem interni coach, kar pomeni, da se z dvema kandidatoma ponovadi naenkrat dobivam in jim pomagam premagovati različne ovire. Bom rekel, podjetja so kot Valentin Fuller rad sestavlja puzle, ne? In tam je en kup enih kosov in da je slika cela, ni važno samo, da imamo vse kose, ampak kako pašejo skupaj. Vsak mora biti na svoje mesto in isto je v podjetju, vsak mora narediti svoje delo, zato da je na koncu podjetje uspešno in da na koncu dobiš to sestavljeno sliko. Tako da, bom rekel, v vseh podjetjih so izzivi, kot so podajanje povratnih informacij, aktivno poslušanje, vodenje z vprašanji, reševanje konfliktov, ja. In še. Ja. Jaz sem si tu napisal vodstveno komuniciranje, vprašaj sodelavce o njihovih izzivih, ciljih, predlogih. Poslušaj brez prekinjanja in z radovednostjo. Razumi njihovo perspektivo in pokaži empatijo. Naj ti bo mar tako, da sprejmeš ukrepe, ki izboljšajo delovno okolje. In rezultat je, da vodje, ki uporabljajo ta model, vprašaj, poslušaj, razumi, naj ti bo mar, ustvarjajo zaupanje, motivirajo ekipe, namesto da bi dajali sam ukaze. Mogoče še enega, pripravil sem si jih veliko. Sestanki in skupinsko delo, vprašaš ekipo za ideje in povratne informacije, poslušaš vse prisotne, tudi tiste, ki govorijo manj, zaradi tega, ker v ekipah imaš vedno ljudi, ki takoj želijo veliko povedati, pa skozi govoriti, ne. Se smo dali Janezu malo mikrofon? Hecam se. Naslednjič bom te povabil, da se nam pridružiš. Ja. Ampak se tudi jaz sem zelo podoben, zdaj včasih sem bil pa ful sramežljiv, zdaj pa zelo hiter. Ja, poslušaš vse prisotne, tudi tiste, ki govorijo manj, razumeš različne poglede in iščeš skupno pot. Naj ti bo mar pa tako, da sprejmete odločitve, ki temeljijo na sodelovanju in ne zgolj na avtoriteti, rezultat bolj produktivni sestanki in občutek pripadnosti ekipe. Mogoče še samo en stavek, ker jaz mislim, da je tu zelo pomembno. Ljudje podpirajo tisto, kar sami ustvarjajo, kjer sodelujejo. In to pomeni, če imamo nek cilj, za katerega je treba delati v podjetju, če upoštevamo druge ljudi in da lahko dajo svoje ideje in predloge, se bojo pol za te ideje in ta projekt borili na ta način.
več jim daš odgovornosti, več jim daš priznanja in na koncu se ljudje, imamo vsi neko skupno smer delovanja in se borimo za iste cilje. Cilje na koncu. Okay. Kako pa vidiš, Primož, v svetu v nadaljevanju komunikacijo? A se ti zdi, glede na vso tehnologijo, v kateri živimo, da bo stik med nami postal vedno bolj pomemben ali v zatonu? Komunikacija, mislim, že zdaj imamo težave. Ne? Tako da mislim, da je zelo aktualna tema. Leta 2003 je 16% vseh ljudi bilo povezanih z internetom oziroma so imeli dostop do interneta in to je bilo cirka 1 bilijon ljudi. Danes, leta 2023 pa 67% ljudi, kar je več kot 5,4 bilijona ljudi. Ampak statistika kaže, da se tehnološki napredek in povezanost na eni strani povečuje eksponentno, na drugi strani pa se povečuje na enak način osamljenost ljudi in pristni stiki. Zdaj, tu v Evropi 57% naših najstnikov redno doživlja osamljenost. Kljub temu, da imajo neverjetno možnost z današnjo tehnologijo, da so povezani. Tako da jaz mislim, da je že to ena taka skrb, ko mene zanima in mislim, da nas more vse na nek način malo skrbeti, da bomo tudi naslednji generaciji pomagali, da še zmeraj ostanemo malo bolj pristno povezani. In zato smo danes tudi tukaj, a ne? Ja. Primož, hvala lepa. Mislim, da smo ga kar izprašali. Hvala.